Lepo pozdravljeni, dragi gledalci, dragi gledalke in naša dogodivščina se nadaljuje. Torej, na zadnje smo se sprehajali po tem čudovitem mestu in zdaj se dogodivščina gre naprej. Uspelo mi je podnapise usposobiti začetek, torej, hvala Selt. Selt je, mislim, da napisal komentarje, da naj pod audio pogledam, kar je malo očitno, ker vedno v igrcah so ponavadi podnapisi pod audio, ne, ampak jaz vedno bolj pozabim, pa gledam čisto nekje drugi, tako da, hvala! Tu lahko zdaj pogledate različne vigors. Vigors so v bistvu isto, kar je bilo v Bioshock Enki, je bil vigor v bistvu plasmids. Torej v bistvu super moči, kaj nekaj. Zdaj sem malo sprehodil čez toti sem, tu nem nič konkretnega. Mislim, ni lahko tu greš neke strelat pa neke fore, samo tak pač malo vidiš kak je. To te tako pol videli ko streljačina. Mi je rede, jaz sem v bistvu se zdaj tako odločil, da sem že igro sem že naprej pregral, pa bom pol šel. V bistvu zdaj špilam drugi džeto, ne, da vsaj vejo malo kam gre, kak pa kak je, pa kdo kaj, pa kak se sploh strela, pa take stvari. In moram reči, da oh my bog, kaj vse še nas čaka. Tu bi zdaj kaj malo pokazal, za kaj se gre, torej imamo mašine, različne mašine, ki, torej to je vending mašine, oziroma pač kao trgovine, ki nam prodajo municijo, pa nam nadgrajujejo stvari, tule lahko poskušnimo enega vigora, bom kar pokazal, kako izgleda to. Torej, to so taki napitki. To so taki napitki, kako bom zdaj spil. Kam spil? Ne vem, če jo bom. Ampak bo teba videli, kako izgleda to. BAM! Take stvari, torej super moči, ne. Vse to še te vse videli v akciji. BAM! Hitro, še enega. Jej, ko sem dobil, kaj? Gnar sem dobil. Torej, ja, tak sem se odločil, da vam te tak snemal. Tu ste predlagali mi tak, pa sem vidi čist cool. Tu tuk stvari za pokazat. Handyman. Tu lahko preberete before, ne, before je bil bolan, pol pa so nekaj naredili z njim, zdaj pa tole, kar ne vem, če je kaj boljše, kot kaj je bilo prej. Adija. To še se mu vse srečali kasneje, gremo kar naprej. Tudi predlog je bil, da bi snemal več epizod, mogoče na dan. Kaj imaš za mene? Njami, njami. Torej, glup, toti napitki so tako cool. Glup, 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 glup. Malo čudno zgledaš. Kaj se vrejo? Se vrejo s teboj? Zdaj pa film, čak me sedi. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Press to turn machines into allies. Puf, tu. Torej, zdaj smo dobili v bistvu eno super moč in lahko zdaj mašine spremenimo v prijatelje, ne? In to rabimo, da lahko nadaljujemo zgodbo. Torej, predlog je bil tudi, ne, ker tudi nas mene ne oskupi. Toti nas nas kosk pusti, tako da ga bomo začarali. 3, 2, 1. Jej! Predlog je bil, da bi snemal več kot eno, mogoče na dan. Če bo šlo, sem bo trudil, bom tem več prav uploadat. Ker tudi vem, da vas zanima, kak se nadaljuje, zdaj. Če sem 10 minut na dan, tudi na nekaj veliko se vi. Ok. Tu se pa zdaj stvari začnejo. Ne,
tu se pa začne, isto, kva te, tu se pa začne za stvari malo čudne postaviti. Zakaj te ta dva sta očitno hojita okrog s kovancem, kako boberem, to je bilo ful cool. In očitno samo glavo mečeta. Ne, kar je malo fucked up. Pa dobro, gledaj naprej. Oh, kaleto, oh my god. Čudovito, naredito. Čudovito. Skyhook. To še te videli vse. To še te vse videli. Imam tudi en problem s tem, jaz bi lahko, z veseljem bi več celo uploadal na dan, ampak imam problem, ker pač ni vsem dan bil internet z super, super povezavo, ne. In mi ponavadi rečemo 3 ure uploada en posnetek, pa moram ponavadi čez noč dati, čez noč pa lahko dam pol samo enega, ne, edino če bi se zdaj sred noči. Tu se pred stvari dogaja, naenkrat sploh ne morem govoriti o mes. Torej, kot vidite, piše You shall know the false shepherd by his mark. Torej, tisti, kako se reče, prevod bi bil to. False shepherd. Antikrist, ne vem. Hudobneža bote prepoznali po njegovem mark, torej po njegovem naroki, ne. In kot vidite, ugibajte, kdo ima to ti AD naroki, nijem pojma, kaj bo meni. Seve, jaz sem to jaz, ne. Zdaj pa sledimo zvoku. Pa da vidimo, kam nas pot zapelje. Zanimivo. Sodelujemo, valjda da bomo sodelovali. Talk to the woman. Sorry, no sale. Silly? Come on, come on, come on. You've been sleeping under a rock? 77. Če se spomnite prejšnjo epizodo, so mi rekli, sem dobil telegram, ko je rekel Do not choose 77. Seveda sem da je dobil 77. Zdaj pa pogledal do te rasiste. Seveda! Wow, spet sem zadel. Jej! Torej, kot vidite, ker sta par bila očitno, tak se mi zdi, belec in temnopolta ženska ju zdaj v javnosti v bistvu kamenjajo. In zdaj imam na izbiro, ali v njo vržem, ali pa v napovedovalca in ne morem se opreti, da ne bi v napovedovalca vrgo, tak da. In your face. AD. Where'd you get that brand, boy? Don't you know that makes you the backstabbing snake in the grass, false shepherd? Oh, ne. And we false shepherd into our flock. Show 'em what we got planned, boys! Oh my god, oh my god. Oh! Beg, pogledat! Oh, my donish! God damn it. Ok, vidite, tu se pa začnejo krvavi dnevi. Krvavi deli. Ja. Zdaj vidite, za kao Snice Plus piše na škatli gor. God damn it, au. Au, ja, malo sem crazy. To samo vi mene ste začeli udarjati, tak da, jaz se sam branim. Tako malo boleče, eni? Ok, cool, samo pač par ljudi smo bili, vse, kaj te hudega na tem.
oziroma razrezali pa ne vem kaj vse. Shit, ne morem iti tu mimo. Ok, on ima pištole nekde. Zdaj, če niste osnaj stari, te potem tega kao ne smeli gledat, ker je ful krvavo. Adija. Mislim, da pištolo ima nekaj, ali? Yes! Pištola. Zdaj pa začnemo mi strelat, zdaj pa dosti heca. Ne, nič še nema upgrade-a. Zdaj bomo kar possession tule uporabili. Bam, bam. Ubi jih. What? Oh my god, to je prav nasilna igrca. Sam mislim, da to ti ne uskoz poleg mene, ali bo? Tako da hitro spizdim pred me, začne strelat. Ok, cool, cool, cool. What? Tu nekaj je. Bam, bam, bam. Moram poudarit, da... To je kao v prvi vrsti streljačina, ne? Headshot. To je v prvi vrsti streljačina in streljaški del, jaz sem prvo mislil, da mogoče... Jaz sem bolj ko ne to igrico v to igro šel, ker me je pač zgodbo zanimalo, ker... Oziroma pač kot strani artističnega in... pač pripovedovalske platine. Ampak moram reči, da kot shooter je tuj... Odličen feeling, odličen feeling. Res dobro nared. Mislim, naprimer, zdaj nočem... Wow, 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 wow. Nočem zdaj nekih primerjav delat, ne, ampak naprimer... Call of Duty Black Ops, ko je v prvi vrsti nič drugega kot pa streljačina. Mi ne daje takega zadovoljstva pri streljanju ljudi, kot mi daje tole. Ki je bilo nekaj, da bi lahko srčal. Oziroma nekaj, no, točno tak. Mi ne daje takega zadovoljstva, kot ta igra pri streljanju ljudi. Kar je mogoče malo... Bum! Če taki prav feeling imaš, kot da si vstrelo. Ok, zdaj pa če ste kaj poslušali, so se začeli dret. It's the fireman. In... V bistvu ta igra kar hitro začne, mislim kar hitro, eksponentno začne akcijsko naraščat. Bote videli zdaj zakaj. Oziroma, zdaj bote videli, kaj je mišljeno z... Fireman, čakaj tu noče, jaz lahko grem in sedi nekam, eh? Mogoče kaj najdem, saj neki gnar. Ja. Cool, cool, cool. Ok, gremo dalje. In kaj nas čaka za temi vrati, so že kar, mislim, tak kar... Na, prihrani igrca, nič. Fireman. Zdaj ga bomo pa provali. Če ga lahko jaz pozesam. Ja, lahko ga pozesam. Razneslo ga bo, ok. Ok, to je ful hitro šlo. To je zdaj res ful hitro šlo. Hodiča, kaj? Bum! Au! Devil's Kiss! Ful je cool malo take filmčke, prave one 1912. Ok, Devil's Kiss. What? To ti meni se dini moj, ne? Ok, postrela jih. Ha ha! Ne se ono bada z njimi, jem pa vmes tule čakal. Oziroma, snajpa. Headshot. Kako je že bubil?
Gremo kar dalje. What? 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 Dun, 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 dun. V glavnem. Bum, bum, bum. Tule še en toti za pobrat. Mater, kako mesto. Tja moram priti drugače. Torej, zgodba je v bistvu zdaj tak, da nadgradim zgodbo, če slučajno se malo zgubljeni. Torej, jaz sem zdaj prišel sem, iščem ono deklino, ko je na sliki in tam not bi naj blaba et, oziroma tam nekaj bi jo naj najdo. In prišel sem sem, lepo miroljubno. In kaj se zgodi? Kaj se zgodi? Oni me postrelali, začnejo ne, ker sem kao jaz neki njihov false shepherd, ali kaj mislim, kar neke, čist nemiroljubni. In zdaj bomo pa videli, kam na zgodba naprej povleče. Aha, tukaj grem vun. Tule se bomo malo pogledali, če je kaj za pobrat. Aha, neki znar. Ok, neke smo spili, kaj ni vrej. A, tu noti še pa imam jaz za pobrat, ker sem pred naročil igro. Ker sem predračil igro, imam tu notri zele. Ka, sta vam znana? Pred parimi minutami smo jih srečali, ko sta... Ko sta kovanec metala, pa sta vedno vrgla hec. Mislim, da hec. Just... Pač malo imejte v mislih, da stvari postajajo zdajle naprej just a bit weird. Torej, tu imam nagrade, nekaj sem dobil. Neki sugar rush je kot dodatek. Handyman nemesis, kao da si proti handymanu imaš 50% več damage, pa mislim, da neki zajed še, ja to. To je to. Mislim, da me zdaj tu notla grem. Yes. Nekaj še tu not za pobrat, mogoče. Ali pa tudi ne. To. Za enkrat bom tu epizodo zaključil. In pol v naslednji epizodi. Oziroma ne, ali bi štel. Še potegno malo. Se še nije toliko. Pick up shield upgrade. Kaj sem zdaj pobral? Ščit. To je tudi novost, mi je vrede v Call of Duty, zdaj sem čisto odpadal v Call of Duty streljači, ne? To je novost pri Bioshocku v tem, da so uvedli shield kao, torej tisto mogoče vidite v zgornjem desnem levem, to vedno zamenjujem levo desno, v zgornjem levem kotu je taka mala rumena črtica in tisto predstavljamo je ščit, ki se regenerira health. Torej, zdravje se jih pa ne regenerira. Zaj? Mislim, toliko novosti v tej epizodi. Zdaj lemo pa prvič nekaj druge provali. Tisto, kaj imamo tole. Tole, kaj imamo na roki. To se tudi uporablja za... Behold, 3, 2, 1. Wuuu! Njau, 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 njau. Oziroma ne sam za to, se tudi za to uporablja. BAM! Ok, zdaj smo že do strojnic prišli. Ful hitro nadgrajujemo se. Kaj pa tu? Lahko grem jaz not? Lahko grem jaz tu not, sem da pogledam. Ne! Sem mislil, da je mogoče kaki. Ko še nisem bil. Gledamo čeke, tu ni nič, tu ni nič, wow! Bam, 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 kri šprica. Zdaj, če bom med kombatom malo komentar zastav, se opravičujem, ampak... tu malo treba koncentrirati biti. Kišed. Koga ni bilo, ni še veden. Saj ne vem več. Toliko ljudi pobijem, sploh ne vem več.
Ja, nije neki shed, čujem veliki. Wow, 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 wow! Pre nisko! Dun, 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 dun. Mislim da je za to map trenutno na hard. Nećem na hard špilam. Oziroma, pačko sam špilam. Špilam na hard, samo nemče je dobro da komentiram, pa na hard špilam. Bam, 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 headshot. Odkot, odkot, odkot. Odkot me srga tu neki? Tam neki evo. A da, bez, evo ne me. Hipfire! BAM! Headshot! Kie, kie, kie. Woo! 360 no scope. Kod vidite su, začeli oni malo paničarit. Vjerujem da su meni se dio pazili da snestu. In se kr stvari zelo hitro popestrile, ne? Tak, pred parimi sekundami sem še miroljubno hodil po lepih, lepih sejmih, zdaj pa naenkrat se že strelam tu krog. Ok, to imam polno. To imam polno. Pa tu dol je neka. Mislim, da je tu dol neka. Tudi ja sem prvič strelil, ker me sem zanimalo, če res umreče ga strelim. Ne vem, zakaj se mi ni zdelo očitno, da bo umrl, ampak sem mogel provat. Vse tem pokral po hiši, sorry. Tu nekaj, mi sedi neka skrinja, samo ne vem, če lahko odprem še. Ja, ne morem. Gnar, gnar, gnar. Vse posod. Tako ste rekli, vse posod je gnar. To je očitno bogato mesto bolj. BAM! BAM! Ni da benga tu. Se ne vem, če ne, že mislim, da krenem tudi snemam. Ne vem, če ne zastavil tu epizodo. Najpša hvala, da ste si pogledali to epizodo. To je bila za tretja že. Pričakujte četrto. V zelo bližnji prihodnosti. Najkasneje jutri. Tak da, najlepša hvala. Moj ime je Rok in za vas je bil to BioShock epizoda 3. Lep pozdrav. Adio.